imate premalo delovnih izkušenj. Se sem redno in pridno študiral. Žal mi je, vendar ne govorite tekoče 5 tujih jezikov. Ste prepričani, da ne potrebujete kandidata, ki jih zna 9? Tako težko je dobiti dober job. Jure, prisedi, greva skupaj v karierno ambulanto. Sploh veš, kaj vse počnemo v kariernih centrih Univerze v Ljubljani? Pojma nimam. V kariernih centrih Univerze v Ljubljani pridobiš informacije o kariernih priložnostih. Lažje prepoznaš svoje potenciale, razvijaš funkcionalna znanja in spretnosti ter vzpostavljaš stike in povezave s predstavniki delodajalcev. Fino, super. No, zdaj pa na delo. Velja, poslušaj. Je suis Jure. Ich komme aus Bela krajina. And my goal is to become a research biologist. In še nekaj, jutri odhajam na študijsko izmenjavo v tujino. Dolgoreti pingvini so vodne, neleteče ptice in živijo v kolonijah na južni polobli. Na lov se odpravlja v ledeni Antarktični ocean. Kakšna cool izkušnja. Kako čas beži. Šibam na hitri zmenek. Zakaj kandidirate za delovno mesto ravno pri nas? Ker ste vodilni na področju raziskav dolgorepih pingvinov. Čestitamo vam. Dobili ste redno zaposlitev v našem inštitutu. V ponedeljek začnete. Se vidimo. Kaj? Noro, drži v ponedeljek. Zagnanostjo in dobrim načrtovanjem karierne poti je res vse mogoče. Karierni centri Univerze v Ljubljani. Stičišče perspektivnih kadrov in dobrih delodajalcev.